ljudske ustave ali kako v enem letu zamenjati, ni treba ostajati, draka, ker imamo ta še 300 let. In sicer predlog ljudske ustave ali kako v enem letu zamenjati politični sistem in pozdraviti državo. Ja, jaz bi se navezal na besede bivše govornice, prejšnje govornice, in zaključek, da v bistvu gre za mednarodni splet zadev. Slovenija je majhna država, to vsi vemo. Manj vsi vemo, da je na enem zelo pomembnem geostrateškem križišču, tega se ne zavedam točno. In seveda svetovna situacija je takšna, da obstajajo neke sile, ki vsi vemo, katere so, ki imajo pravzaprav tendence, ki niso v skladu s tem, kar ljudje hočejo. Pravzaprav gre za profite, ki so same sebi namene. In lahko bi temu rekli, da gre ne za globalno segrevanje, ampak za globalno zastrupljanje. To včasih je obstajal izraz za to specialna vojna, biološka vojna. To ni zelo daleč od realnosti, kaj se dogaja v bistvu. In sicer problem je tudi v našem političnem sistemu. To, kar se dogaja danes v Sloveniji, je izraz našega političnega sistema. In ta politični sistem je seveda utemeljen v ustavi. Naša ustava je sedanja, kakršna je v bistvu idealna ravno za v bistvu ustvarjanje iluzionističnih predstav, kakršne se dogajajo v našem parlamentu in v naših medijih, ki popolnoma v bistvu podpirajo 100% to gledališče, ki se dogaja v politiki. V bistvu naša ustava je sklopljenih protislavij. Namreč obstajajo 3 oblastniki in med sabo odnos je v bistvu pomanjkljivo določen. Prvi oblastnik je ljudstvo, drugi oblastnik je parlament, prek njega oziroma ključ do parlamenta v strankah, to je pač volilni zakon, da temu tako narekuje, in tretji oblastnik je v bistvu mednarodna skupnost. Vsak od teh oblastnikov ima svoj člen v ustavi, kjer pač to piše, da je to tako. Recimo, iz tega pa izhaja en kup protislavij seveda in zato moramo imeti ustavno sodišče, da potem sčara pač svojo odločitev. Druga hiba naše ustave je, da v bistvu nima nobene pravice. Ljudje nimajo nobenih pravic. V primerjavi recimo z kakšna druga ustava, ki so pravice konkretne, recimo pravica do stanovanja. Pri nas piše, da pač vse te pravice, socialne, zdravstvene, določa parlament. Kaj to pomeni? To pomeni, da v bistvu stranke lahko se odločajo o naših pravicah, kar je nesmiselno sploh, da ustava, to pa ni ustava. Naša ustava je iluzija, v bistvu, iluzija ustave, in ki omogoča iluzionistične predstave pač politikov. Seveda, to je naše stanje, precej žalostno, v bistvu. Dejansko ljudstvo nima nobene možnosti konkretno, praktično, kaj spremeniti. Dejansko še tisti, ker obstaja možnost, se zelo vidi. Tudi kakšni referendumi v bistvu, ali pa izbiljanje podpisal tako po pravilih. Prvi so čisto nemogočeni, ker so pogoji takšni, da čisto teoretično nemogoče. Drugič pa tudi, če pride proces skozi parlament zavrne tako, brez problema. Ljudske civilne liste so v takšni situaciji, v bistvu oziroma stranke so v takšnih vrednosti pred ljudskimi pobudami, da je to čisto smešno. Recimo, stranka zbere 50 glasov za listo, medtem ko civili 1000. To so pravila, ki so jih sami sprejeli. Sprejemajo pravila v parlamentu o nas. Tudi recimo, če vzamemo za primerjavo švicarsko ustavo, švicarski ustavo piše, da parlament izvaja najvišjo oblast v državi, omejeno s pravicami ljudi in dežel. Pri nas v bistvu parlament določa obveznosti pravice ljudstva. To je čisto diametralna razlika. Pri nas sploh ni pravic, določa jih v parlamentu. Koliko nam daje pravic, toliko imamo? Ni nekih fisnih pravic. No in zdaj, to je pač težava. In dokler bomo tako, bo v bistvu zelo slabo, mislim, izgledali so grozni. Pravzaprav že zdaj smo 5000 evrov na glavo dolžni,
To se bo še povečevalo. Mi smo že prodali, ne. V bistvu tudi naša vlada je prodala, naše stranke so prodali, ker že v rimskih časih je bilo jasno, tist, ki plačuje, oziroma tist, ki ima denar, ima prestol, ne. Spravo plačuje naš državni aparat, plačuje Bruselj, ne. S krediti rado za da plača, država plača. Spravo, tiste kredite oni dobijo od Bruslja, ne. Spravo, Bruselj tudi pove, kaj ne dela, ne. To je jasno, od Bruslja dobijo denar. Ne dobijo od nas, mogli bi biti zaposleni od ljudstva, ne, pa so poslanci ljudstva delati tisto, kar mi rečemo. Njim je vse, kar mi rečemo, ker njih ne plačujemo. Oni od nas sicer cuzajo po denar, da pa plačujejo kredite nazaj, ampak to je tak sistem, je omogočil, sami so se omogočil že. Tudi je napisano v stave, da tako, ne, v bistvu, da je to tako, da smo brez pravic praktično. To je kolonija, banana država, Slovenija banana država. Že v bistvu od leta 1919 nimamo zgodovinskega statusa, ne. Do takrat so bile države, so imeli dedno pravo iz Karantanje, ne, na čemer je tudi baziralo Avstro-Ogrsko cesarstvo, se pravi, to je bilo veljavno mednarodno pravo. Od takrat naprej plavamo v enem vakuumu, smo v bistvu že ne vem, kolikrat se je zamenjala država, meje, to je vse fluidno, ne, tudi zdaj nismo popolnoma nič gotovi situacije, kaj se bo dogajalo, ne. Trst hoče biti samostojni, recimo Italija, ne. Spravo, marsikaj se lahko dogaja, Slovenija ni neka stabilna oblika, ne. V bistvu je ravno obratno, ne. Torej, kaj je zdaj, kako zdaj iz teh težav nam, ne. Lahko se prepustimo, pa nas prodajo, pa vse, v bistvu, nam vodo zastrupijo, ne, pa plačujemo vodo, pa kanalizacija, kanalci, v bistvu, pa nam vse poberajo, ker v bistvu bojo mogli zapleniti premoženje, ne, ker ljudje nimajo 5000 evrov v gotovini, se pravi, da bo šlo za zlomazne zaplembe, ne. In brezdomce in mogoče tudi pol upor, ne, pa mogoče kakšne teroristične akcije, čisto narodne. To je v bistvu v interesu teh sil, katere smo del pristojnosti prepustili v odločanje, ne. NATO v bistvu, ne. NATO je mašina za vojno, mi smo se priključili NATO paktu, kaj smo pričakovati, ne, mislim. Zdaj so vaje tukaj, ne dali, že tukaj v Sloveniji pokajo, ne, pokajo ljudje, zato, ker se pripravljajo na pokanje na Kosovo, ne. In Kosovo, pokanje iz Sirije in pokanje, to je posel v bistvu vojne. Skratka, zdaj, dobro, to je realnost, to vsi poznamo, malo se nam osvežil spomin. Zdaj, v bistvu, kam bi hoteli mi prideti iz te situacije in kako sploh lahko kaj naredimo. Torej, v bistvu, obstajajo boljše ustave, ne. In vse te ideje, ki so danes bile, so fajn, ampak v bistvu mi rabimo kompletno zamenjati cel sistem v enem v bistvu obratu. Zato, ker drugače ne bomo mogli se skopati iz težav, ker imamo nasprotne v bistvu igralce, ki plačujejo tle velike denarje v bistvu in tako, da se to, recimo v medijih, da se ne pojavljajo kritične misli, da so pač vse neko ugodno spanje, da se ne zavedamo, da se kuha kot žaba, ne. No, če bomo kaj prepustili, da bo šlo precej slabo. Torej moramo v bistvu, edina varianta, ne, tudi če zgodovinsko gledamo, edina stabilna vlada je bila vedno ljudska vlada, ne, tudi v bistvu teoretiki državništva, te klasični, ne, v bistvu, kakor Machiavelli pa Bourdieu, Chambertin, so v bistvu utemeljevali, da je ljudska vlada najbolj stabilna. Zato, ker če pogledamo recimo slovenski parlament, ne, oni imajo tako glavno privilegijo, ne, v bistvu moč odločanja. Kaj to pomeni? To pomeni, da v eni majhni Sloveniji pride iz enega kemičnega koncerna, ne, ki imajo v bistvu letni bruto produkt za enih 10 Slovenij in daje en kufr in reče, zdaj tole, ali imaš kufr, ali imaš pa metek iz pištole. Ker to, mislim, ne, kaj so pritiski mednarodnih sil, so nasilni. Ne. In kdo zdaj od naših poslancev bo rekel, briga me vaši milijoni, ne, jaz bom tle po svoji vesti delal, pa je rekel, aha, kaj pa tvoja družina in tako naprej. Ne. Pa bo rekel, ok, no, vse redu. A veste, spravo, mi ne moramo poslancem prepustiti vse te odgovornosti v tem svetu, če bili sami nekje, ok, bi šlo, ker pa nismo sami, ampak smo v bistvu mehni, v enem velikem svetu, zelo močnih, bogatih in nevarnih ljudi, ki v bistvu služijo z ubijanjem, počasnim in hitrim na različne načine, v bistvu pa si tega moramo privoščiti predstavljati, ker je to prenevarno položaj in v bistvu naši poslanci ne moramo drugega pričakovati od njih, kada kimajo in ubogajo, kaj jim leče. Zato v bistvu edina varianta je, da to odgovornost teh ljudi zmanjšamo, ne. Ker če smo vsi odgovorni, vse, pa ne morajo mega pritisniti.
In tako imajo v Švici. Ne. Tako da v bistvu to se da zamenjati pika poka, 1, 2, 3 v bistvu. Ne. Sam stvar je seveda, noben pravno postopek tega ne omogoča. Ne. Zato, ker pač to ni predviden, da bi se sistem menjal. Ne. Predvideno je, da se sistem menja samo z navodili mednarodnih pač teh EU in to, ne, ali pa recimo pač po ideji vlade, ne, parlamenta. No, skratka, ljudstvo ne more zamenjati po pravni poti sistema, ker je zmetam zamašek. Ampak, seveda, pravzaprav, kako je Slovenija sploh nastala s potrgavščino, povedali se nam samostojnost, neodvisnost, no, to smo mi hoteli, ne, in to imamo sicer sam še v 2 polovicah člena, oziroma v 1/3 enega člena, pa v enem delu drugega, ne v preambuli, neodtujljivo pravico, neodtujljivo trajno pravico do samoodločbe in oblast, ki jo izvajamo neposredno. Se pravi, ne glede na vse tiste zakone, ki nam oni omejujejo, škrtajo referendume in tako naprej in zahtevajo, da se gremo na upravno enoto podpisovati, ne vem, petek in svetek, pa take zadeve, ne, ker so čisto norčevanje iz ljudske volje. Lepo mi v bistvu lahko zbiramo podpise mimo tega, ne. In bi mogli v bistvu, da bi legitimni čisto vsemi brez slabe vesti, bi mogli zbirati večino v bistvu volilnih upravičencev, 860,000 podpisov bi mogli zbirati. Zbiramo pa lahko, kar hočemo, ker smo mi gospodarno v bistvu ljudstvo. Nismo delali nobene roke, ker se nam itak vse roke omogočili. To je pač moj predlog, ne. Zdaj, seveda, predlog je, seveda vključuje to, da se zamenja ustava in da se ne zamenja kar tako nekaj, ampak da se zamenja v bistvu švicarsko ustavo, ki se malenkostno spremeni, zakaj za to? Prvič, ker v Švici to dobro funkcionira. Oni imajo, ne samo, da imajo v bistvu referendumski sistem tako odlično urejen, da ljudstvo v vseh zakonih in ustavi odloča in zato imajo tudi ustavo najbolj sodobno, zato ker ljudstvo skozi popravlja in spreminja. In zato imajo noter tudi gensko manipulirane organizme, ki jih mi še daleč ne bomo imeli. Imajo zaščito pred tem, imajo zaščito vode noter, imajo zaščito pred tranzitnim prometom noter. To so vse ljudje hoteli narediti in to je rad narediti. Zbiranje podpisov je tam 1000-krat bolj enostavno, kot pri nas. Tam nas zbirajo za popravke, za spremembe ustave, zbirajo leto pa pol. In morajo zbirati 50,000 podpisov, oziroma 100,000, ampak v Švici je 8 milijonov, se pravi 4-krat več pri nas. To je tako, da mi 25,000 podpisov v eno leto pa pol zbirali. Mi moramo zbirati 30,000 v enem mesecu in to na upravnih enotah, oni lahko so zbirali. Mislim, to je nepredvidljivo v bistvu. Oni dejansko odločajo, sprav to moramo narediti, njihov sistem sprejeti takšen, ki je. Lahko ga tudi še izboljšamo, ampak v bistvu lih stvari v tem, če sprejmemo švicarski sistem, ga lahko zboljšujemo, ljudje s predlogi. Medtem, ker zdaj v bistvu uradno se ga ne da menjati, imate lahko predloge, ampak boš šli v koš. No, pač, to je ta pot. No, poleg tega imajo oni vse pravice lepo določene. Vse pravice imajo lepo določene, mi pa ne pa določajo, pa ne vejo pravice. Sprav, predlagal bi naslednje, da, ker pač sem to tudi prevedel, to švicarsko ustavo in malenkost prevedil, predlagal bi, da si pač ta predlog, oziroma primerjavo, s slovensko ustavo, da se preberete, da se seznamite s tem, ker švicarski sistem je dejansko najbolj dodelan sistem ljudske vlade, ki temelji na ameriški ustavi, ki je pisal Jefferson pod vplivom Žana Bodena, ki je najbolj hvalil karantanski ljudski sistem. Sprav, mi se s tem v bistvu vračamo nazaj k svojim izvirnim koreninam. Ljudska vlada je značilna za Slovence, karantance. Sprav, to, ker imamo danes diktaturo, to je nam je vsiljeno, to se nismo mi izbrali. In da se danes ne identificiramo s tem, da smo Slovenci, je žalostno, ampak je v bistvu stvar medijske antipropagande. Zato, ker se identificiramo s to državo, ki se nam je vsiljen v bistvu, oziroma sistem nam je vsiljen. Državo smo že hoteli imeti tako, Sam sistema nismo gledali, ustave nismo gledali, ker se gledali država, Nismo gledali in so nas za nos potekli. In to pač je zdaj druga faza, bomo to popraviti. In to popravimo na enak način, kot se je leta 1991, so se v tolikih procentih ljudem odločili za samostojno Slovenijo. Danes bi se mogli pač več kot pol volilnih upravičencev odločiti za ljudski sistem vladanja, ki je nam tradicionalno pisan na kožo. Tudi v bistvu
če je bil to naš sistem, je nam to dejansko pisal na kožo. Vsi tudi državniški politični teoretiki pravijo, da so sistemi v bistvu različni glede na pokrajine. Se pravi, če imajo mogoče lahko v Ameriki centralističen sistem, ali pa nekaj drugi, jim to paše, ali pa na Kitajskem. To ne pomeni, da moramo tudi mi imeti centralističen sistem. Mi smo navajeni na ljudski sistem. No, ja. Se pravičujem, lahko sam zaključim še? Ok, sam zaključil bi še. To je pač predlagam, da se s tem seznate in da se v enem mesecu, dveh, da se zbere v bistvu nov sklop ljudi, ki imajo popravke, a ne, ker pač določene predloge za popravke seveda bojo. In da se potem tisto verzijo, ki bo pač sprejeta, da se za tisto verzijo v bistvu potem zbirajo podpise eno leto in se zbere več kot pol volilnih pravičencev in potem je pač v eno leto, ne. Če ne, seveda se ne sprejme ta ustava, ker je ne bojo sprejeti, tudi če bo 860 000 podpisov, je pa vseeno, bo ta kritična masa, ki nikoli ne gre na volitve, a ne, in prepusti pa odločanje na volitvah v bistvu državnim obradnikom, v bistvu tista kritična masa bo bila poenotena v ljudskem sistemu in bo lahko potem tako civilne liste z istim programom zmagali volitev. Spravi, če ne po eni poti, pa po drugi. Skratka, seznanjajo se ljudje s problemom ustave, vidijo perspektivo, zbirajo se v bistvu ljudje, ki so nezbrani, kaotični in niso v bistvu nobeni volilni bazi. Spravi, lahko pač po dveh poteh so gledali rezultate v enem letu. Hvala. Je še kar nekaj diskutantov, že tako uvodoma, da ne bomo predolgi, da bomo lahko... Samo še kdo bi dodal, da te knjige so tam in knjigi lahko zaneti, če prosto. Hvala. In sedaj o praktičnih vidikih nadaljevanja ustaje. Marjan Polšak. Poželi smo demokratično. Ne vidim, če se sliši. Kristofer, jaz se odlično slišil. Ne vem, kaj je bilo pametno. Taka skupina, kakor smo, pač, če še pozdravljam, ki rečem, tukaj sem kot stajnik, ampak vsem sem tudi župan, pozdravljam tudi kot župan v Vajdošni. Hvala za organizacijo, da ste pripravili v Vajdošni in da se pač tako pogovarjamo. Vstaja, niso samo demonstracije, so tudi pogovori, so tudi duhovne priprave. In tu, recimo, da je tu duhovni pogovor o tem, kako bi kaj dosegli in da je tu tudi duhovna priprava ali pa razprava, kako bi šli naprej. Rekel, prej je bila debata. Tukaj je pisatelj Zajc je debatiral v tem smislu, da nema pomena, da smo mi politični, ne? Da mi damo sam duhovno osebino spremeniti ali dati dušo, ne vem, kateri sedanji politiki, moče sedanjem politiki. Nisem tega rekel. No, ma jaz sem, da ste ga razumel, ni važno. Vas po svoje komentiram, zdaj tega ćem pokazati nasprotje. Potem je debatiral Meško, ne, debatirali so tudi drugi, zanimivo. Meško je debatiral, Kristofer, ne vem, če je tukaj, on je debatiral, tako najprej, kako je vse obupno, kako se ne da, potem je pa rekel, da se da, je treba spremeniti ustavo. Ampak kako boš spremenil ustavo, če nisi na oblasti, ne? Pravi, cilj je oblast. Dajte, jaz kot politik, ali me vzemeste za res ali pa ne, ali vzemeste, da je mogoče ali ni mogoče, ali da govorim z navdušenjem, ker pač politik mora tako govoriti, ne? Ne, pravim, da je upanje. In upanje je, da stvari spremenimo. Ma spremenimo na tiste načine, ko so zdaj možni. Zdaj je možen način tako, ker imamo volilni sistem, ko imamo. Mi ne moramo spremeniti volilnega sistema, razen če pridemo na oblast. Recimo večino v parlamentu ali tako. Se pravi, najprej treba priti potem sedanjem sistemu v parlament. Preko potem sedanjem sistemu v parlament je pravilno, da pridemo, ne? Prej sem jaz debatiral, vi niste z predsednikom državnega zbora, ki ga zelo spoštujem, ki mi je meni neuradno, zdaj ne govorim novo imeni, prosim, vidim, če so novinari, bil najbolj, da nas meni ne šeš. Ma je rekel, da je približno na istih stališčih, kot je bil nekoč. No, veste nekateri. Zdaj bo jaz pa povedal, ne? Gledajte, najprej smo zahtevali na demonstracijah in kot demonstranti predčasno volitve, ki ne bi junija meseca. No dobro, junija je to pred nami, ampak lahko so predčasne volitve oktobra meseca. Če ne moramo mi demonstranti, ali pa če je nekako ostaniško gibanje demonstracije tako opejše, da ne morajo sami, ampak kakšna parlamentarna, a se nismo povšče, parlamentarna stranka nosi ustaniški program, a del ustaniškega programa, jaz se strinjam. Ampak to ne pomeni, da se tudi mi ne organiziramo. Računam na SD.
Jaz sem se z njim zmenil, da bomo imela komunikacijo. Malo zato. Tako da vam lahko imate tudi komunikacijo. Mene ne zanima, kdo ima. Stvari mora biti praktične. Poleg tega je treba organizirati novo politično silo vstajniškega gibanja. Če se je Luka Mesec je šel v demokratični socializem. A vprašanje je tu? Ne vem, tu je sanja, izimo tudi med drugom, ne vem, me sploh ni reagiral na me, poznate ga, ne? Tu z nami je tudi Janovič, tega sem tudi izimo, smo poslal tudi elektronsko pošto, vsi imamo gemalj, ni težko človeki poslati, ne? Pravi to, da ne povejo, če kako oni z ameriškim denarjem se bodijo proti kapitalizmu. In zdaj, kaj bom jaz povedal? Gledajte, jaz sem precej izkušen. Mu dal primero, koliko imam 10 minut, ne? Prej so imeli približno 10-15. Moram na presino povedati. Gledajte, jaz sem izkušnjo Jelinčič. Jelinčič, gledajte, ni niti politik, vam povem o odlični igralci. Ne, so dobili najprej so spravili udbo. No, ni bo van udbo, van je intelligent service udbo. Od angleške ali pa van pripada, recimo, mreži angleško-judovski, Janša pripada nemški. To sem pisal tudi v dnevnik, jaz sem te stvari dotol. Gledajte, ne imam podatkov od obveščevalnih služb. Sam logiko. Leta in leta skladam kockovko. Tudi ki je Kučan in tako naprej. Da pravi, da tista sila, jaz sam sem za politiko slovensko-slovansko. Seveda, malo socializma zdravo, ali pa kombinacija. Tu v Vajdošni imam podjetništvo, socializem, podjetništvo, narodnaštvo, visoka tehnologija, vrlo to je eno. Ma, lik za tako sliko sem približil, da naredimo mi, rekel, vstajniško stranko. Seveda se moramo ubraniti padalcu, ne? Ker padalci so tisti, ki upadajo, recimo, leta 92 je bilo narodnaštvo slovenske narodno zelo močno. Če bi nastala narodnaška stranka in ta bi mogla biti SNS, potem ne bi šli v Evropsko unijo in ne bi šli v Švico. Ker bi bili zmagovalci na parlamentarnih politikov, če ne 96, bi bili pa leta 2000. 2004 smo šli. Pravi, je mogla se pojaviti ena stranka, ki je bila lažna, ki je bila nadomest, ki je zavajala. In narodni ne je zavajal Jelinčič, Jelinčičeva stranka, in še zdaj je gleda tu, verjetno ga bo zdaj spet aktivirali, da bo šel borbo. In je naredil zavajan. Niti mu se zdelo pojavi za stranka, ki zavaja. Demokratični socializem. Luka Mesec, ki ga ni tukaj najbrž, kaj je to? Resnica? Kaj pa če to laž? Dejte, obveščevalne službe ima dovolj denarja, govoril Meško, da je dovolj denarja. Da plačajo karkoli, padalce med nami, ne? Ni problem plačati padalce med nami, zato vam povem, da bomo poskušali narediti politično silo na naslednji način. Prvič zahtevamo, da obstajajo skupine, ne po posameznih, po volilnih okrajih. Vsaka volilna kraju nastane skupina. Če vzem volilni kraj Vajdošna, ki obstaja občina Vajdošna in Vipava, recimo 5 se nas podpiše, da garantiramo za drugega, da nima denarnih izvora denarja, nepojasnega izvora denarja, da ni podplačen, podkupljen, da ni od tujih sil, od tujih obveščevalnih služb, da ni od slovenskih klobovskih klobijev. Ne, to tisti, pa najhujši je tuje sile. Ker so prodani, se Janša je prodan, Janša bo prodan zdaj obletnica, ne vem, katera od nove roške. Ne bo že pred. Mu je nemška pa ameriška obveščevalna služba ker je delo in tudi bodli so dali navodila in bistvo nove politike je sovene slovenskega gospodarstva. Ma jaz sem vsemi prepričan, da se lahko upremo. Ma ni vsa politika slaba, lahko bo SD, se pravi Združena lista, ali kako rečete, naslednica komunističnega partija, bila pozitivna in da bomo mi naredili vsaj eno vstajniško stranko, ne bo stranka, organizirala se bo, tako se mora po zakonodaji. In bomo postali sila, ki bo dobila, ne vem, bom rekel, 20% zadosti, pa če dobi še nova, prenovljena Združena lista oziroma ta socialdemokrati, 30 je skupaj 50, ne bi se predvsem oblasti, ustavno, tisto, kar jaz ne prenesem, je razprodaja slovenske lastnine. Mi je rekel tudi prej, tisti, ki tudi manje niso začeli. Pravi, da je možnost, da to ustavno. In bomo poskušali ustaviti, bomo poskušali. Ne vem, razne organizacije se poskušajo, tam je marca od sinteze. Potem vem, da Kurnika so tudi poklical, se bo dobila ta teden, da vidi, kaj vani mislijo anarhisti. A mi mislijo, da vani, da se sam razbiva škatle, ali se poskušali neki konstruktivnega tvornega narediti, da tudi bi zadeva uspela. Vete, na tak način, v vsakem volilnem okraju mora biti skupina najmanj 5, najbolj aktivnih, ki si podpiše en drug. Papirje bomo zbirali. Zagotavljam, da jaz ne delam na enem izvoru, ne delam za tuje sile in ostali za njega zagotavljajo. Ne vem, bomo formulirali tako, da bo pametno. Tu je kontraobveščevalna služba, ker preprečuješ padalce. Preprečuješ vse svojo, jaz, ker smo v politiki, pa povem, pa
so zmeraj ga šapadalce postali, ker sem bil aktivna gitara. Če sem bil na Prešernovem trgu, sem postavil enega, da skušal res malo pred tebi. Pa ni bil to moj namen, ne? Se pravi, zaščitili se bomo pred tebi tak sistem organizacije, da jih mora biti tam najmanj 15 takih, ki pridejo na demonstracije. Ni nujno, sicer mi želimo, da junija meseca naredimo demonstracije v Tegoratoru, če bojo pogoji, ampak kje je na avgusta, septembra, pa moramo biti tako močni, da bomo preizkusili. Mi bomo poskusili narediti mrežo, na tak način, ko sem izpovedal. Poskusili bomo videli, ali tu deluje in če z tega lahko nastane moč. Moč lahko nastane, če se nas veliko zbere v Ljubljani 500 ali pa 1000. To ne primerite z umni, razen če bojo pogoji. Zakaj smo nastali pogoji? Zaradi kulturnih razlogov, manj. Ljudem zmekava denar, zato je ratila revolucija. Zdaj naprej zmekava denar in upam, da bojo ljudje z tega naveličeni in da bojo imeli zaupanje, da se da z uporom nekaj dosežeti. Se pravi, tako organizacijo bomo naštimali in tu stranki, vse bomo več stranki. Jaz imam tudi stranko, Narodna stranka dela, sem vprašal, ki pa je samo vajdošni mi pave. Ma to smo. Ema je potem še en par drugih strank, ena obtuji, ena dva. Tist trenut, ker bomo videli, da bojo predčasne volitve, bomo mrežo, ki ne bo stranka, pretvorili v obliko, da gre na volitve. In bomo širili. Tak načrt je, tako upenje je, jaz sem do zdaj pozmeren, na volitvi sem se promoviral, skoraj zmeren sem z drugim. 96 sem bil z mojo stranko pri Ratelu, potem sem bil zmeren z nekom, pred časem sem bil s Pečetom, potem sem bil stranka 2000 je bila, če sem propovedal. Ne, nova stranka se klica, ne 2000. Nova stranka, pa sem bil z Jožefom Horvatom iz Kopra, če ga poznate, in veste. Se pravi, to ni ena ljubosumja. In ljubosumja ne kaj vedeti. Pač pa mora biti vsak aktiven zato, da naredi grupo, ker grupa lahko, skupina lahko vpliva v volilnem okraju in tvori tudi eno bazo in eno moč. In s tem bomo morčili naprej, izognili se bomo padacem, kakšen je pa cilj? Dol s kolaboranti. Ker kolaborant naredi škodo za slovenski narod, so narodni izdajalci. Tako bomo mi govorili. Tako govorim je že, marsikaj. Dobro, kdo se me ne sliši v Sloveniji, ne vem kako bo, ker me bo malo več slišal. Mogoče me bo, mogoče me ne bo. Ampak tu sodeluje s tujimi silami, pa bom kakšne navedel, ne? Recimo Pahor. Pahor so podpirali za izvolitev, a podpira ameriški kapital, tudi ameriško obveščevalno. Ja, to je kolaboracija. Potem si jaz to pisal v lokalnem nastopu, pisal v lokalni časnik, pa me je eden iz opozicije pač napadal. Janša je gotovo kolaborant. Jaz mislim, da je to narodni izdajalec, ker vodi se suvanje slovenskega gospodarstva, ker zdaj vam ni pomembno, ma meni je pomembno, da je Slovenc lastnik na svoji zemlji, se pravi v svoji fabriki. In to je v bistvu, da je nazaj prevzemamo v čim večji meri lastnino nad slovenskimi nepremičninami, tovarnami in kapitalom. Če ne gremo v to smer, jaz tega neč ne razumem. Potem obstajajo samo duše, potem vseeno v kakšnem sistemi živimo, mahar feudalnem. Potem vse v bistvu samo duše. Ne, tudi materialne stvari bomo mi spremenili. Je čas hitrejši. Jaz bi vmes samo malo zmotila. Kristofer Bogdan Meško je napisal knjigo z naslovom Predlog ljudske ustave. Zunaj jih je sicer dal skromno na razpolago, zato vas jaz prosim, da mu podarite kakšen evro, zato ker se je pač potrudil, pa naredil. Da se zahvaljujem in pomenjamo. Državljanska lastnina in nacionalna samobitnost, Matjaž Stare, protikorupcijsko zavezništvo, delovski direktor in član uprave Luke Koper. Izvolite. Lep pozdrav vsem skupaj. Kot so že povedali, moje ime je Matjaž Stare. Prihajam iz Kopra, samo čez daleč, nisem Primorec, ampak sem Gorenc. Kako sem v Koperu pristal, v filmu zdaj ne bom pojasnil, bi se pa pač rad lotil svoje teme. Zdaj je pa tako, danes smo se tukaj sestali tudi zato, da govorimo o neposredni demokraciji. Pa bi jaz kar en praktičen primer dal na mizo. In sicer imam v žepu, imamo levo in desno žepu dva govora.
dolgega in kratkega. Glede na to, da je že nekaj časa minil, mi povejte, kjer ga naj vam vzamem. Dobro, v redu. Bom pa samo opomnik vzel, no. Tako da ne bomo. Ja, prvo vprašanje, če bi šli, a ne, je recimo vprašanje, kje smo. Če ste poslušali ali pa če ste v časopisah brali, kako je recimo predsednik Soda Kuntarič, kako je on razložil, kje smo, je rekel, veste kaj, sej sploh ne vemo, kje smo. Torej, če ne vemo, kje smo, ne vemo, kam gremo. In če nekaj takega izjavi in predsednik ustanove, ki ne bi jutri postala Slovenski državni holding, potem je popolnoma jasno, da tudi ta Slovenski državni holding, ki ne bi združil vso to državno premoženje oziroma nacionalno premoženje, ker ga še imamo, ker ga že niso zapravili pa uničili, da tudi ta holding ne bo funkcioniral. Torej se strinjam s tistimi razpravljalci, ki so rekli, res je, gremo v to, da vse razprodamo, pa da vse uničimo. Jaz mislim, da nimamo kaj več razprodati, da smo v bistvu že praktično vse prodali in da ničesar več nimamo. In zato pa tudi Angelo Merkel, ki je sprava nemška Matilda, a ne slovenske pomladi, zato pa tudi Angela Merkel tako pritiska na naše politike in seveda na naše gospodarstvenike, da ne bi čim prej že izvedeli to privatizacijo. Privatizacijo tistega dela, kar še imamo. Zdaj je pa tako, a veste, kar se tiče same privatizacije. Mi imamo nekaj velikih sistemov, imamo nekaj vitalnih sistemov, ki so zelo pomembni za delovanje in učinkovitost družbe. Imamo pa tudi seveda nekaj manjših, čistih produkcijskih sistemov, ki so ravno tako še nekako v državni lastnini, pa ki niti ni toliko pomembno, kje so njihovi sedeži. A je ta sedež v Sloveniji, a je ta sedež na Bahamih, ali tako naprej. Ampak zdaj ne boste videli, kaj se bo zgodilo. Trenutno pravijo, da imamo na razpolago, oziroma da so ponudili 15-16 slovenskih podjetij, katere naj bi pač privatizirali, katere naj bi kupili. Videli boste, da se teh 15-16 podjetij, katere so dali, razen mogoče Heliosa praktično sploh ne bo dali prodati in to nobenemu pravnemu kupcu. Torej, kaj potem ostane? Ja, seveda, potem je odzadnja rezervna varianta. Ta rezervna varianta so pa tisti vitalni sistemi, na katerih v bistvu tudi temelji naša slovenska družba. To so tako imenovani infrastrukturni gospodarski sistemi. Kateri so to infrastrukturni gospodarski sistemi? Ja, to so tisti, od katerih imamo skupno korist vsi. Energetika je prvi tak sistem. Luka Koper oziroma naše pristanišče je drug tak sistem skupaj z slovenskimi železnicami. Potem imamo tukaj komunalne sisteme, sistem zbiranja odpadkov in tako naprej. In še nekaj teh sistemov je, za katere tudi telekomunikacijski in informacijski sistem, in še nekaj teh sistemov je, za katere lahko rečemo, da lahko preživijo popolnoma samostojno in neodvisno v korist nas vseh. A veste zakaj? Zaradi tega, ker so v bistvu monopolni na trgu. In če mi te monopole prodamo, ja kaj smo vzgodili? Če bo treba storitve podražiti, jih bodo enostavno podražili. Če podražijo storitve sistemi, ki so v naši lasti, potem ta denar ostane tukaj. In iz tega denarja se tudi potem plačujejo davki in druge stvari. Če jih bo pa podražil tujec, bo pa prvo, kar bo naredil po grškem vzoru. Ja, prinesel bo upravljanje teh družb v tujino, v Švico ali kam drugam in seveda tudi kapital, dobičke bo prilival v tujino. Zaradi tega je zelo pomembno in res na temu bi mogli krepko delati, da naredimo vse, da nam ti sistemi ostanejo. Seveda smo mi predvideli eno tako akcijo v okviru tega, kako bi te sisteme obdržali v naši lasti, bivši družbeni sistemi in kako bi jih nazaj podružbali. Rekli smo, to naj bi bila državljanska lastnina, lastnina nas vseh. Kako pa naj bi mi praktično prišli do te državljanske lastnine? Rekli smo, bomo pač 5000 zakon napisali, zakon smo skoraj napisali,
bomo 5000 podpisov zbrali in bomo s temi 5000 podpisi šli v parlament. Prepričan smo, da parlament tega sprejel ne bo. Torej, nam kaj potem ostane? Ja, ostane nam, da to pobudo pretvorimo v referendum in gremo na zakonodajni referendum, ter na zakonodajnem referendumu dobimo podporo, s katerim bi izšel ta zakon, ki ga mi imenujemo zakon o denacionalizaciji premoženja, denacionalizaciji nacionalnega premoženja, bi potem seveda to dosegali s temu. Samo danes, kot veste, je vznikala ena taka novica, eni pravijo, da je slaba, jaz osebno mislim, da je dobra, zaradi tega, ker nas bo samo še bolj nabrusla in bolj krepke naredila. Enostavno se nam vzeli še zadnje možnosti, da bi lahko zadevo referendumsko speljali. Oziroma iz referenduma, kot ga mislijo predlagati za spremembe v ustavo, so naredili navadno farso. Niso pa naredili samo iz referenduma farso. Tukaj bi se kar strinjal z Meškom, ki je prej govoril. Cela naša slovenska ustava je farsa. In dejstvo je, da v takem sistemu in na tak način, kot ga imamo danes, mi na noben način ne bomo mogli uveljaviti pravice, da naše premoženje, tisto vitalnih družbenih sistemov, pa tudi še nekaterih naših podjetij in firm, ostane v naših rokah. Če seveda ne bomo izkoristili na druge možnosti. Čisto legalne politične poti. V tem pa mislim in v graditvi seveda mrež, v tem pa mislim, da je pa dosti govoril župan, pri katerem danes gostujemo, je dosti v temu povedal. Kaj pomeni, če se teh sistemov mi polastimo? To pomeni, da dejansko postanejo naša last. Zdaj, če postanejo last vseh, se verjetno tukaj pojavljeno vprašanje, ja, kako bomo pa mi s to lastnino upravljali? Oziroma, kako bomo pa zagotovili, da ta lastnina bo? Stvarni zakonik bo predpisal, da je pač to lastnina državljanov in državljank Slovenije, nad katero bo seveda bidela interesna skupščina. Eno tako podobno interesno skupščino smo imeli. To je bil včasih zbor združenega dela. Ampak zdaj bi bila to neodvisna interesna skupščina, ki ne bi delovala v okviru države oziroma v okviru državnega zbora ali kakšnega parlamenta. Ker veste, državi je treba veliko funkcij pobrati. Ona ima preveč funkcij, zaradi tega je pa tako neučinkovita. In državi je treba pustiti samo nekaj glavnih funkcij, kot so notranje zadeve, vojska, diplomacija, finančni sistem, carina in tako naprej. Vse ostalo je pa treba pobrati in zagotoviti neposredno upravljanje. Tudi gospodarstvo. Država se z gospodarstvom ne more ukvarjati. Nekaj smo prej poslušali o tem, kako slabe politike imamo, da recimo potem, ki enkrat gre do svojega položaja, jih noben več noče zapustiti. Toliko časa ne, dokler ne pozabi, da je ta človek sploh da je bil v politiki noter. Naslednja stvar, kar pa je, kako bi pa te sisteme oziroma ta podjetja potem upravljali. Je tako, kot so jih upravljali pred 20 leti, preden so razglasili, da je bil samo upravljanje kriminal. Upravljali bi jih enostavno zaposleni v teh družbah in pa zaposleni v ustanovah, ki so. Hvala. Ta zakon je v fazi obravnave. Ni še obravnavan, pravim, pripravlja se za fazo obravnave, da bi šlo. Šel bo ven okrog 15. julija. In kaj bo referendum po vašem? Referendum po našem bi bil pa potem septembra meseca. Širše bomo še razpravljali v nadaljevanju. Najprej pa še zadnji razpravljavec danes, dr. Boris Udovič, in sicer na temo razvoj, možnost delovnih mest in strateško pomembnih ukrepov. Torej, ni razlog, da bi taki, recimo, pesimisti. Slovenija ni katerikoli kraj. Če jaz pogledam zemljevid Slovenije, vzamem šestilen, zavrtim, vidim, kateri je domet Slovenije.
Po najkrajši poti mi lahko pošljemo karkoli v srčje Evrope. Kaj lahko pošljemo? Bodi si predmete, bodi si tudi energijo. Glede iz Atlantika, iz francoske obale, vleč električno energijo v te kraje se plačuje in elektriko in izgube. Če pa iz Slovenije izvažamo, evo prepovedana beseda, če mi izvažamo elektriko, plačujejo elektriko. Se pravi, država pravi, da nima denarja. Kako je to mogoče? Saj električna energija je strateškega pomena, vsi so lačni energije, tukaj manjka priliv. Če mi izvažamo, dobimo denar. Poglejte, izvozniki nafte, bajne pravlična bogatstva si gradijo. Mi gledamo njihove palače, to je nuno. Zakaj? Kaj je tista nafta? To je energija. Kaj je plin? Energija. Mi lahko tukaj proizvajamo energijo. Preden so zgradili Krško nuklearko, je bilo načrtovanih 20, ne 12, 20 jedrskih reaktorjev po celi Jugoslaviji. Na to je se zmanjšalo na 2, in se je pristalo na eno nuklearko, deljeno na dve recimo republiki. No, v današnji dobi, ko vsi iščejo električno energijo in seveda so v krizi proizvajalci in kemija je na udaru, metalurgija je na udaru, bodi si strani davko, bodi si zato, ker energija če dalje dražja, namesto bi bila recimo cenejša, tukaj nikoli ne pride v razpravo, nikoli ne pride na dnevni red, da bi recimo zgradili jedrske elektrarne, proizvajali in toploto ne izločali samo v Savo, je tudi tukaj ob morju in ta toplota lahko tudi koristna, lahko gre v civilne namene, lahko se ogreva in tudi zelenjavo se lahko proizvaja v toplih gredah, recimo v najhujši zimi in tako dalje. Žirovski vrh, to je velik sistem, delovali tam preko 2000 ljudi. In če zdaj gremo gledati, in jaz sem tudi vprašal recimo predsednika nuklearnega združenja v ZDA, vi, kako dolgo zgradite jedrsko elektrarno? 7 let, 15 let? Ne, je rekel 1 year. In prav te reaktorje so zdaj Kitajci nakupili. Oni 27 reaktorjev naenkrat gradijo in seveda in rok, recimo AP, napredni pasivni reaktori, 4 take recimo gradijo in to načrtujejo v roku 1 leta. Pa še nekaj se dogaja. Indija se dviguje, oni nimajo urana, imajo tori. Kitajci že več kot leto in pol so zgradili jedrski reaktor na tori in ta reaktor proizvaja znatno manj jedrskih odpadkov in to je recimo zanimivo. In kje pa je Slovenija? Slovenija ima tudi ležišča torja in to v zapadne smeri Škofje Loke. Torej, to je zelo bogat kraj in treba paziti, da ne bi postali konjušari gospode, ki zdaj recimo dobivajo in hribe in doline. Torej, druga zadeva. Energija. Tukaj so ti, ki trepetajo, ti rudari. Zakaj trepetajo? Popolnoma neupravičeno. Oni sedijo na nekem bogatstvu. Iz premoga se lahko pridobimo, sintetiziramo bencin v sintetsko gorivo. Poglejmo, Kitajci so iz Južne Afrike, tam je podjetje Sasol, so si naročili kar nekaj tovarn, zato da lahko iz njihovega premoga dobijo sintetsko nafto, sintetski bencin. Oni ima še 2000 let toliko premoga, da lahko recimo kurijo. No, tukaj iz tega sintetskega goriva bi lahko pridobili ogromno število recimo delovnih mest. Še naprej, poglejmo recimo odpadki, smeti. Tukaj je nesramna odlagališča, kjer je do vseh najlepših krajih, tukaj v Istri, z najlepšim recimo razgledom, na vrh riba deponija, pa še azbest, od vsega je tam. No, vedite, da tudi iz teh nesortiranih odpadkov se da pridobiti gorivo in Finci že dobivajo recimo biodizel. Ne bomo mi polja angažirali, kjer se pač pridobiva hrana, namenili recimo biodizlov. Ne, mi lahko tudi iz odpadkov. In to, da s kamioni vozijo gor in dol te odpadke, to je delo brez nobenega učinka in to samo draži, to brezpredmetno. Higiena je že zdavnaj recimo odšla. Hočem povedati, da veliki so potencijali, država pa je inertna. Tukaj manjka recimo strategija, kateri je recimo potencijal. Torej, elektrika, zakaj jo rabimo? Da nam danes je pomankanje hrane v svetu, 7 milijard ljudi je še več in to rase, rabimo gnojila.
To se dobi s sintetskimi postopki. Orožje tam recimo zapirajo. Sanjajo se tudi električni avtomobil. Rabimo zlitin, aluminij, magnezij in tako dalje. Rabimo električni tok. Se ne bomo tukaj vozili z električnim avtomobilom, če nihče elektrike ne proizvaja. A bomo samo vtičnice vtikali, v Ljubljani stavijo te stolpiče, tako da proizvajajo električno energijo. Mislim, vse to so možnosti, ki jih ima tukajšnjo prebivalstvo, da ustvarja fina recimo delovna mesta in da niso tukaj hlapčki, ki morajo iti čez mejo iskati za njihovo recimo preživetje. In vojsk, kdaj se je slišalo energetsko neodvisna država, neodvisna vojska? Nemogoče, oni kupujejo vse, oni v prvi vrsti bi lahko spodbudili tudi izdelavo, ker nabavljajo od vsega. Lastnega ni popolnoma nič. In tukaj je ta huda anomalija, komu prodati. Kam gre recimo dar, veliki denarji, to je izvoz denarja, ne pride ni nobenega priliva in seveda država je prazna kasa. Torej, če mi gremo gledati, torej, tudi uničenje azbesta. Azbesta, to so ta neverjetna ta odlagališča zapuščena, pa pridijo tja po noči ljudje, pa se še kakšno iverso, še kakšno kritino ven izpulje, zato da lahko si zgradijo kokošnjak. Nemogoče, mi azbest uničimo, kemijsko uničimo in treba v Italiji naložijo na vagone in pošljajo po železnici v Franciji na uničenje. To je vse drago. Tukaj se lahko recimo te stvari uničuje. Seveda mi rabimo visoko temperaturo, rabimo energijo, rabimo vodo hiperkritično stanje in tako dalje. Torej, tukaj je veliko možnosti recimo in zaposlitve, so stvari, ki so tudi nujne, zato da lahko živimo dostojno, da nismo tukaj zastrupljeni, da ne živimo recimo v smradu in seveda moramo tukaj tudi pridobiti neko znanje. To znanje nikoli ne pride v ospredje. Tukaj recimo je veliko tudi dezinformacije, veliko je zabave, se ne komunicira ljudem, kar je potrebno in to so življenjske stvari. Niso tukaj prebivalci neki revi, živijo na dejansko nekem sodu bogatstva. In znanost tukaj ne pride v ospredje, je prej vse drugo. Se pravi, proizvodnja je ena taka prepovedana beseda, ki je zginila že tam sredi 80-ih let, ki tam nihče več ni gradil in potem je šlo vedno samo to na manj, nikoli na več, vedno se samo kupovalo, zdaj se kupuje še solato, čisto od vse. Kdo pa to plača? Dolgovi. Odkot denar spet zadolžitev, komu bomo puli malico študentom, otrokom, v Sežani, tam vidim so potrebne kuharice, tisto, kar ostane na mizi, zberejo, spravijo, potem otroci nesijo domov, zato da bodo tudi starši imeli kaj jesti, doma da imajo kaj jesti. To so neke stvari absurdne, potem pljujemo na vse tisto, kar se je imelo. Mislim, da gospodarski pristop nima nobenega opravka s tistim, kar se dogaja, da s papirologijo se združuje nek parazitsko življenje nekih insektov s človeškim obrazom. Ker so ljudje, ki samo kradejo, odnašajo proč, sem pa ne pride popolnoma nič. Torej, da mislim tukaj... Jaz bi prosil, če zaokrožite. Lahko tudi zaključim. Bomo še, pravzaprav ni bilo mišljeno tako, da zdaj se poberemo in gremo, ampak da se zdaj odpre debata širše, se pravi, ali da postavite razpravljavcem vprašanje nekaj od tega, kar je že bilo povedano, oziroma sami izpostavite svoje mnenje o temi, torej o samih procesih demokratičnega odločanja, o mehanizmih, ki to določajo. Že razpravljavcem smo časovno omejili, čas za razpravo, žal tudi po moji krivdi, namreč moram priznati, sem si laskal dolgo časa, da obvladam to temo, ker so se malo odprle oči, namreč sem se vse strinjal, zagotovo sem pa zvedel toliko novega, da bom najbrž imel še nekaj dni za premlevati. Približno na 3 minute omejujemo razpravo splošno,
No, že imamo kar ste mikrofon. Mikrofon, ne? Ja, hvala. Jaz sem Rastko Blokl, prihajam z bližine Ptuja in predstavljam danes 3 organizacije, vam njihovim imenom izročam pozdrave, Neodvisni sindikati Slovenije, zatem v imenu krščanskih socialistov, pa tudi Zveze državljanov za novo ustavo. Želel bi povedati tole, da sem prav prijetno presenečen, da zadeve gre v pravi smeri. In imam tudi zdaj 3 predloge, katere so me zadolžili čisto na kratko. In sicer vprašanje je, ali se bodo vstaje nadaljevale. Drugo vprašanje je, ali bomo delovali pri spremembi ustave, to je zlato fiskalno pravilo in referendum. Tretje vprašanje pa je, samo sekundo, ne, da bom pravilno izrazil, ker to je čisto nova stvar, in sicer zakon o političnih strankah, v katerem se, če bi delali na tem, da dobijo vsi popolnoma enak status glede volitev. To je to, se pravi civilna družba, da nastopa pod enakimi pogoji oziroma da se kriteriji ustvarjajo, da lahko gre vsak na volitve. Mogoče bi še samo to zaključil, da vam tudi sporočamo, da pripravljamo Zvezo državljanov, pa še precej drugih organizacij, na desetine jih je, katerih imena tudi lahko rečem, novo državno ureditev z novo ustavo in tudi tole, da Republika Slovenija ne obstaja več. Začenjamo znova. In to je to, tako da se zavedimo, samo na zgorši gre. Republika Slovenija ne obstaja več kot država. Hvala. Gospod nam v radiju. Jaz sem Majda Buda, sem iz Zavoda Gostoljubno slovenskih domov, stara sem 72 let, sem avtor sindikalne liste, ki je prvič išla leta 1974. Pozivam vodstvo sindikatov, da ne si mečkom pogleda v arhive in bo videl, pod kakšnimi pogoji se lahko odplačujejo take odpravnine. Sama sem pisala sindikalnemu predsedniku Barbariču, da ko bo konec družbene lastnine, da takrat odpravnine same po sebi niso umevne. Drugič, v družbi se zgodi sprememba, ko so ljudje za to, ko je znanja dovolj, ko so zakoni primerni in ko je politična volja. Politične volje ni, ostali 3 pogoji se zgleda izpolnjujejo, ampak samo po sebi se ne zgodi nič, tako da bo ljudstvo moralo še kar dosti narediti. Sem pa se zato oglasila, ker me je uvodničar prepričal, da smo v naši družbi v Sloveniji, nas je premalo, da bi se izločevali. Zaradi tega je nujno potrebno tudi iskati in pa sodelovati z vsemi tistimi, ki v katerikoli stranki, ki v vladi, ki v državni upravi hočejo spremembe, pa jim sistem tega ne omogoča. Namreč tudi na fakulteti, veste, če se učijo v knjigi gospoda Štiblerja, ki je menda bila ne vem kakšen bestler, jaz sem mu napisala 16 strani pripomb na tisto knjigo, sem čakala na razgovor, ker je notri nekako napisal, da je bil prejšnji sistem neka izmišljotinja. In to se danes na fakulteti učijo. Torej, to ni v redu zaradi tega, ker dejansko v prejšnjem sistemu smo ustvarili ogromne velikane, fabrike, ki danes ni več. Kljub temu pa ima še Slovenija ogromno potencialov, da ji ni treba hlapčevati. Namreč, ko sem leta 1982 bila v državni službi in morala pisati slovensko zakonodajo, najjugoslovansko zakonodajo o joint venturju, mi je moj predsednik Roman Albrecht rekel, pa glej, da boste tako napisali slovenski zakon, da se bo vedelo,
da več kot 49% tudi za bratske republike velja, ne samo za tuje države. Hvala lepa. Lojze Podobnik iz Dolenjske, oziroma zastopam tudi Belokranjce, kulturno-politično društvo, komunist se imenujemo in smo preko dosti aktivni na tem področju. Tole, kar smo danes slišali, so vse super zadeve. To je predvsem neka teorija. Premalo smo pa slišali tega, kako se bomo danes, ker je že prepozno, organizirali. Kako se bomo mi Slovenci združili, da bomo lahko skupno nastopili proti vsem tem anomalijam, ki se dogajajo v naši družbi. To je najbolj osnovno vprašanje. Mi nimamo časa čakati na jutri, po jutrišnjem ali pa čez 2 leti. Mi moramo začeti delati, ampak delati, tako kot je marsikdo med vrsticami povedal, na lokalnem nivoju. Tam, odkudar izhajamo. Mi se moramo zavedati, ali pa mi vemo, da se znamo organizirati kot gasilci, recimo kot taborniki, znamo se organizirati pri delovnih akcijah, ne znamo se pa politično organizirati. Zakaj? Zato, ker so nam vzeli zavest, sistem nam je vzel to možnost. In mi se moramo organizirati in mi moramo vedeti, da smo mi nosilci politike. Da ta sistem politični, ki ga zdaj imamo preko političnih strank, je ničen, ni vreden. Zaradi tega, ker v političnih strankah so ljudje, ki so podtaknjenci, čisto domače povedano. Ljudje, ki nimajo nobene veze z bazo. Nobene veze. Informacije ne potujejo ne gor, ne dol, ampak se oni odločijo v našem imenu in v imenu političnih veljakov oziroma županov ali nekih drugih ljudi. In zato se to tako dogaja. Tukaj smo, vsi smo prišli tle zaradi tega, ker smo borci za boljši jutri, ker hočemo drugače, ker hočemo, da bojo naši otroci boljše živeli. Dajmo reči, kako se bomo organizirali, kako bomo se jutrišnji spet dobili, kako bomo pridobili čim več ljudi. In potem, recimo, bom jaz osebno zelo zadovoljen. Marsikaj dobrega je bilo tukaj slišati. Ampak premalo, kaj bom jaz jutri naredil? Kako bom jaz organiziral ljudi, kam jih bom pripeljal? Treba je izdelati neke programe in s temi programi med ljudmi. In jutrišnji, če bomo mi znali delati z ljudmi, bomo jutrišnji imeli čudovito bazo, ki bojo ljudje sami volili. Ki bomo izbrali pravi ljudi za naprej. Ne pa, da jih zbirajo zdaj... Če se odprošite, Iso. Ja, v redu. Sem da spomnim, da jutri začnemo delati, tako da vsi vabljeni tudi jutri ob 10:00 na istem mestu akcija. Kako Miljo izreč sem ustanovila, pravzaprav zbrali smo se eno skupino semskovat ime, ki izhaja iz človeka. Mislim pa, da je treba razmišljati v 3 segmentih. In sicer najprej v prvem izpostaviti vrednote, pa manj pa naši družbi zdaj. In jaz mislim, glede na to, kakšna populacija ljudi ste tukaj, oziroma o čemer debatiramo, mislim, da ste izključno ljudje z vrednotami oziroma željo po nadgradnji teh vrednot, seveda, če izpustimo padalce, kot je prej Polšak rekel. No, drugi segment je ta splošna razgledanost in seznanjenje s stanjem v državi, kar mislim, da ste zelo lepo prezentirali tudi čez današnje srečanje tukaj in tudi tega deleža vseh človek, v bistvu tako je v državi, to je slabo in pri tem ostaja, ker izpade organizacija. No, ta organizacija bi pa bil 3. segment.
In tukaj moram pa se zelo strinjati s gospodom Polšakom. Prvič moram izpostaviti posebej to, da njegovi nastopi so mi izredno všeč, ker pove zelo preprosto in po domače. Mrzko reče, pa ta, ne vem, kazmi, kaj rečemo, mona, budala ali karkoli, tudi to je slišati, ne? Se to sam ve verjetno, ne? Ampak moram pa povedati tudi to, da sem v času, mislim, da ste imel govor na Šmarjah, če se ne motim, pol leta nazaj. Jaz sem dosti po Sloveniji, sem bil na Gorenskem, bodi si v Ljubljani ali pa na Dolenjskem. Vsakdo, s katerim sem se zapletel v politični situaciji, mi je izpostavil, mislim, da je bilo na YouTubeu, tisti posnetek govora, je izpostavil ta govor. Oglej si, koliko je dober in kako iskreno je povedano. Ne? Tako da tukaj res, jaz bi apeliral na to, ne, da ljudje, ko bomo prezentirali naša stanja, naša stališča, naše cilje, bomo čim bolj preprosti. Ne nastopati učeno, pa ne vem, izpostavljati svojo izobražbo, svojo strokovnost in to. Nima smisla. Prizadeta je tista populacija, ki je najnižja. Zato bomo jih blizu in dajmo tako nastopati. In kar je še, se pravi, popotnica za naprej, mislim, ravno ta način, ki ga tudi Polšak izpostavil, je najboljši. Mreženje, dajmo se locirati od Prekmurja do Kopra. Dajmo vzpostaviti kontakte, bodi si s predstavniki oziroma z vodji skupin, se ti dobiti in dogovoriti za naprej. In preveriti svoje članstvo, ker je ogromno kartov noter oziroma pedalcev. In še to je moje mnenje, ne? Da v našem delovanju za naprej nikoli izpostavljati posameznika, ker posameznik uide. In ravno v kontekstu, kot je prej Sabo povedal, tukaj je vprašanje karakterja. To se pravi, če veličina recimo nekega prihodka, začne človek, mislim, ne razmišlja več. Če se okrožite. Dobro, ok, mislim, to zaenkrat. Sedite, se je raznela debata. Hvala, sem Ljubica Drošt, prihajam iz Gore in sem eden od tistih 35% Slovencev, tam nekako nas je, ki ne hodimo na molitve. Leta 2004 nisem na volitvah bil niti na enih in zdaj se počasi udeležujem teh takih in podobnih srečanj in gledam in čakam in razmišljam, a bom šel na naslednje volitve ali ne. Mislim, da zadeva se odvija v to pravo smer. Te demonstracije so bile ta prava stvar, ne vem pa, če so te take razprave ta prava stvar. Jaz pričakujem tle na tem unem, no zadnje nas je 35% takih Slovencev, če gremo vsi na volitve in razvijemo za enovno, se da narediti marsikaj. Če ne bo tle radikalnega obrata, to pomeni, da bo država funkcionirala tako, kot je treba. In naslednja stvar, kar je, pričakujem tle noter, jaz sem pričakoval recimo 2/3 mladih. Ker brez njih lahko mi filozofiramo, karkoli smo, če nam bojo držali čez mene, niti za penzijo ne bomo imeli. Jaz pričakujem, da ne bom dobil penzije, ker ne bomo imeli kdo dati. Ker mi ne bo imel kdo dati. Hvala. Če bi človek za mlade imel tudi dvorane, bi najbrž morali narediti shod v kakšne diskoteki, ne mislim. Treba pač razmišljati v tej smeri, ne? Vse je nekaj Sem še javna leta, predstavljam gibanje za ohranitev javnega zdravstva in ne samo javnega zdravstva, tudi javnih zavodov. Pri vaših teh demonstracijah sem znana, da sem sodelovala in tudi pri vstajnikih sem aktivna, če je potreba. Hvala za današnje povabilo tukaj, ampak rada bi nekaj povedala. Če bi ne bilo naše gibanje za ohranitev javnega zdravstva zdaj v zadnjih 10 letih tako aktivno, bi bili že vsi javni zavodi sprivatizirani. Zato apeliram na to, vstajniki, veliko je idej,
Veliko je energije, zdaj je pa treba pristopiti k konkretnim dejanjem. Mislim, konkretno dejanje je tako, kako smo se na gibanju se prijeli oziroma začeli delati. Spremljali smo vse zakone, vse javne predstavitve, kjer so se zakoni v zvezi z zdravstvom pa javnih zavodov sprejemali in smo ustrajali toliko časa, če ni bilo po meri ljudstva in da je bilo to v smeri privatizacije in nepravilnega razvoja tega, smo ustrajali na vseh zakonih, da smo najprej pisali proti, bili v parlamentu, vse najavili pri parlamentarnih strankah, na javnih predstavitvih mnen in mislim, da je, glede na to, ker prej rekel gospod iz Luke, če sem prav razumela, dajmo zbirati podpise, danes bi še morali začeti zbirati podpise. Veste, zdaj za spremembo, če se koli potrebno 40,000 podpisov in to jaz mislim, da je potreba že danes, tudi za prodajo podjetij, ki so, da smo že malo prepozni, ker veste, da so dali tudi socialni demokrati svoj glas, ker nismo pričakovali, ampak tam smo. Tako da jaz mislim, pa tudi glede vsekakor tem mreženja je potrebno in stranke, pa mogoče niti ni potrebno kot ena politična stranka, vstajniki, je zadost gibanje. V Sloveniji bi se dobilo toliko podpisov ljudi, da je to kot neko gibanje, civilno gibanje, ki bo pravzaprav zasenčilo vse politične stranke. In mislim, da je treba na tem delati in, veste, vstajniki, kjerkoli se organizirate, glede na to, da se jutri sprejema zakon, ki ni po meri naši, je treba vztrajati. In od Webra, ki je bil danes tukaj, zahteva, da nas seznanja z dnevnim redom, kaj se dogaja, z gradivom in da mi že aktivno sodelujemo. Samo toliko, hvala. Zdaj, ko se nagovarja vstajnike, mi ni povsem jasno, na koga mislite. No, se ne zdaj, ja, na nas koga zdaj. No, sej, to mi ni povsem jasno. Veliko Broz, mislim, da vse nekateri poznate. Ko poslušam to razpravo, moram pač ugotoviti, da interesov je zelo veliko, idej je tudi zelo veliko, manjka nam pa baza. Najprej se bomo mogli verjetno kot vstajniki pogovarjati o bazi. Kaj pravzaprav hočemo? Kapitalizem, socializem, hočemo kraljevino ponovno, ali kaj pravzaprav hočemo? Če bomo rekli, da hočemo neko obliko socializma, potem mislim, da so rešeni tudi vsi problemi glede javnih zavodov, privatizacij in take zadeve. Če bomo rekli, da hočemo kapitalizem, ostajamo verjetno najbrž na istem, kot smo zdaj. Se ne bo veliko spremenilo. In lahko mi norimo, kolikor hočemo, s transparenti in ne vem, kakšno skandiranje še vse. Nujno bomo morali verjetno te vrednote rešiti. Prej je en kolega začel debato, mislim, da tista pravzaprav je zelo pomembna, da v Sloveniji vlada kriza vrednot. Mi ta hip ne vemo, a je vrednota biti bogat, a je vrednota krst, ali je vrednota biti konc koncev tu lahko tudi reven, vendar pošten. Zakaj se je pojavila kriza, konc koncev tudi mi vstajniki, ko mi po 22 letih? Verjetno, da zaradi tega, ker nismo prepoznali oziroma smo malo pozabili na te vrednote. Ker smo se začeli ocenjevati po temu, kdo ima večje avto, kdo ima večje premoženje, kdo je to in pač ni bilo važno, na kakšen način je nekdo do tega pravzaprav sploh prišel. Važno, da je pač kao češ uspel. Rekli smo, tisti se pa znajdu. In vsi smo vedeli, da dejansko, da na nelegalen, na nepošten način. Zdaj, ko smo prišli vsi v neko krizo, ko smo začeli vsi ugotavljati, da nam manjka denarja za državo, za vse pravzaprav,
smo se hvala Bogu zbudili. Ta hip se bojim, da ne bomo spet ponovno zaspali. Zato jaz mislim, da tudi tako zborovanje, kot je današnje, je zelo pomembno, ker na njemu se moramo dogovoriti o tisti poti. Malo prej sem se tam zunaj pogovarjal z nekom, ker ko še vedno smo na stazi. Ja, res je. Ta hip smo še na planinski stazi, teh staz je zelo dosti. Počasi bomo prišli do traktorske poti. Traktorske poti bojo prišli na lokalni in en dan, če se bomo mi zmenili, kjera vražja pot je tista ta prava, bomo prišli na avtocesto. In takrat smo zmagali. Ma najprej moramo prepoznati vrednote. Hvala. Mantra vadbe? Kam je šel gospod? Dobar dan, sem Tomaš Mikl, član kulturno-političnega društva Komunist. To so moji tovariši tukaj. Zdaj bilo govora o bazi. Mislim, da tukaj smo pa vsi, večinoma nas starši, in baza ne pri naši otroci. In recimo, vi ste rekel, da bi jih mogli iskati v diskoteki, ali pa kaj takega, to je napaka. Naša prva stvar je, da v družini držimo naprej narodno zavest. To je prva stvar. In tukaj je napaka. Če bomo otroke prepeljali, bo to mogoče rešitev za vse nas. Hvala. Tista ni bila napaka, je bila neokusna šala in se opravičujem tudi mladim, ki so v dvorani. Ja, jaz bom izkoristil ta premor z vprašanji, oziroma z nastopi iz dvorane. Namreč, prej se nisem hotel kregati, kdo so vstajniki, ampak obrnjeni proti sem je izpadlo, kot da nagovarjate razpravljavce. In to vprašanje se mislim, nekako vprašanje. Dejansko je bilo izpostavljeno kar nekaj stvari iz dvorane, ven je misliš predvsem, kaj bomo naredili zdaj? Mislim, vse je res, kar smo slišali tu in vse je prav in očitno bo treba še malo počakati, prej bo vsak od nas kot posameznik lahko podal konkreten predlog, jaz predlagam to in to, da izboljšamo stanje, nekako vsem nam očitno ostaja tu na dnu. Kaj nam predlagate, kaj naredimo? Začetek pride jutro vsi še enkrat. Jutro še enkrat vsi. Pobuda vajnična začela in bo šla v to naprej. In drugič je povedal, starejde bo pobuda za referendum za ti zakon. Tako. Za dve konkretne stvari. Če sem prav razumel, tista mreža je mišljena samo zato, da potem spremenimo sistem iz zdajšnjega v bolj pravičnega. In da čim bolj uspem predčasni volitev, si bo oktobra po mojem mnenju. Bi si kar prilastil besedo, če lahko, potem da boš imel odborati. Če lahko sem to rečem, da če ljudje pridete na isto mesto, se pravi vse, začne se 10, traja se dan, se bomo pogovarjali o tem, kaj bomo naredili in začeli tudi delati, kako bomo naredili, kaj bomo naredili, vse. Tako da, prosim, držite se, Jutri se začenja celodnevna razprava, ta skupščina in to je nekaj zelo konkretnega. Glede mladih, res je, da jih malo precej pogrešamo. Po mojem, vsi ti prazni stoli, ki so tukaj, bi v bistvu normalno delujoči družbi morali biti zasedeni prav, bi jih morali zasediti prav tisti, ki skrbijo za to, ali jih skrbi to, da nimajo besede o svoji lastni prihodnosti, to so mladi. Kdo je naš največji sovražnik? Ne vem, ker nisem prižgane televizije, bom naslove kratko vleknil. Kmetija, X-Factor, Talent, Facebook, Twitter, in konec. Živimo v generaciji kliktivizma. Bilderbergi, sionski modreci. So tudi na internetu, nastanejo predvsem tam, ampak kliktivizem je največji sovražnik. Sem kliknil, pa sem vse naredil. Sem šeral, pa lajkal, pa je v redu. Osliček z lomljenimi nogami ga podelijo 30 000krat na Facebooku.
eno pametno stvar, če dobi 100 lajkov, je v redu. To, torej, ko govorimo s svojimi otroki, jaz jim tudi imam 3, pridemo predvsem do tega. In predvsem z drugimi ljudmi, ko govorimo, rečemo, čakaj, ne mi tudi šerati in lajkati, se ne dobiva na Facebooku, dobiva se v živo in če hočeš kaj spremeniti, ali bodi tiho, ali se vidimo v soboto. Priprašam mikrofon zdaj. Spoštovani Zoran Božič, jaz sem državni svetnik v tem mandatu, predstavnik vzgoje in izobraževanja. Oglašam se zato, ker sem bil na začetku pozvan, ne izzvan, od gospe, ki je govorila na začetku. Če sem prav razumel, kaj mi kot predstavniki tega napol parlamentarnega telesa odgovarjamo na njeno vprašanje, če sem ga prav razumel, kaj lahko državni svet naredi, glede na to, da mislim, da danes ali jutri pač poteče ta 7-dnevni rok, ko bodo razglašene spremembe ustave, se pravi, ko bo vnešeno zlato fiskalno pravilo in bistvene omejitve referenduma. Bom pa zelo konkreten, in se bom omejil zgolj na to. In sicer gre za to, kar je rekel gospod predsednik, državni svet glede tega trenutno ne more narediti čisto nič. Žal. Žal tudi meni to prej ni bilo jasno, zdaj jaz upam, da mi lahko vsaj za kakšno minuto podaljšate. Bom pa seveda skušati čim krajši. Že na posvetu, ki smo ga imeli v volilnih sistemih in neposredni demokraciji in tako naprej, se je pokazalo, da marsikomu v dvorani ni bilo jasno, namreč po naši ustavi, ki dejansko je slaba, in je treba ali celoti zamenjati ali marsičem spremeniti, lahko spremeni ustavo, ustavne spremembe. Samo 20 poslancev predlaga lahko vlada in 30.000 podpisov volivcev. Državni svet tukaj je izpuščen. Ampak v tem predlogu odločata 2/3 poslancev državnega zbora. Se pravi, tudi če zberete ali zberemo 30.000 podpisov, poslanci predlog gladko zavrnejo. Prvi problem. To je 178. člen ustave, čisto na koncu. Drugi problem je pa referendum o ustavnih spremembah. Se pravi, zakon mi lahko predlagamo odložilni veto. To je pa čisto nekaj drugega, to je pa čisto na koncu. To je za meni kristalno jasno. Torej, o ustavnih spremembah pa lahko predlaga referendum samo 30 poslancev državnega zbora, nihče drug. Danes se dobil od pravne službe jasno mnenje, da imamo tako omejeno sprejemanje ustave očitno edini v Evropi. Edini v Evropi. Posod drugod, vsaj oba doma parlamenta ali tudi predstavniki ljudstva, in jaz sem razmišljal, pač kot državni svetnik, kaj lahko naredim. Glede na to, da smo se tudi na posvetu nekako zavezali, da bomo skušali biti most med civilno družbo in parlamentom. Se pravi, da se izognemo tisti možnosti, ki jo je navajal gospod Meško, da zberemo 800.000 podpisov za novo ustavo, kar mislim, da je bolj teoretično. Obstaja naslednja možnost, zdaj sem konkreten. Se pravi, mi lahko vladi in državnemu zboru predlagamo vse, dajemo pobude. In jaz sem pripravil pobudo, pobuda je napisana. V sredo bo na Komisiji Državnega sveta za državno ureditev 12. maja imamo redno sejo Državnega sveta, kjer bom to pobudo predlagal in upam, da bo sprejeta. Gre pa za to, da samo 168. člen kot možnega predlagatelja
ustavnih sprememb doda tudi državni svet, se pravi se, da se lahko izkoristi kot možnega predlagatelja, kot možnega, ki zahteva referendum o ustavnih spremembah, pa poleg 30.000 poslancev državnega zbora doda še državni svet in 30.000 podpisov volivcev. Če se to doseže, če se to spremeni, se pravi lahko civilna družba predlaga spremembo ustave in potem zahteva referendum, s katero to spremembo ustave uveljavi. Se pravi, to je legalna pot, ki je možna, zdaj pa seveda scenarij, ker vedno treba govoriti o možnem scenariju. Če mi to 12. maja izglasujemo, jaz mislim, da bo šlo to na državnem svetu junija. Pardon, se pravi, junija, gre to seveda na vlado. Vlada lahko zavrne, potem je konec postopka. Če vlada pošlje naprej, lahko to zavrne državni zbor. Bo zavrnil, domneva, če ne bo pritiska strani civilne družbe. Se pravi, lahko uspemo, če bo za to javno pobudo stala civilna družba in bodo potem možno dosežene spremembe. Se pravi, to je nek ventil, ki omogoča vsako spreminjanje ustave, ki bo prišlo do spodaj, ker do zdaj so vse tako ustava kot spremembe so bile brez volje ljudstva. Se pravi, nek čisto legalen način, zdaj bomo pa končali, ker, če pogledate, prej staro vlado smo imeli žabo, ki je bila, nismo žaba, v vodi, vrgli so nas v vredno vodo, pa smo skočili ven, zdaj nas pa v bistvu počasi kuhajo, ampak to popolnoma isti način. In jaz sem prepričan, če bi bilo zdaj, ko so poslanci razen gospoda Vogrina, se pravi 87 poslancev umilijo ljudstvu v nasprotju s 3. členom ustave pravico do referenduma, če bi bilo takrat pred parlamentom ne 15 ljudi, ampak 30.000 ljudi, kot jih je bilo prej, se to ne bi zgodilo. Hvala lepa. Jaz se pričujem, da bi bili povsem v duhu današnjega shoda, bi bilo zapravo morali ne mene, bi jaz moral vprašati dvorano. Zadovoljenje, da podaljšamo, no samo to tako intermezzo. No, lepo zdrav vsem skupaj, Tomaž Horvat, tudi državni svetnik, sicer predstavnik lokalnih interesov, jaz bom tudi kratek. Meni je všeč, ko se ljudje zbirajo na takih, oziroma ko se zbiramo na takih zborovanjih, kajti mnogo idej dobimo, skupnih idej, katere lahko prenašamo naprej. Moje mnenje je tako, da je čas v Sloveniji, da se zazremo za 20 let nazaj, mogoče tudi za 40, in da pridemo na tisti skupni imenovalec, ki nas bo pripeljal recimo do novih idej, novih ljudi, ki bojo našo družbo upeljali predvsem tiste vrednote, katere smo v 20 letih sedaj izgubili. Mislim, da Slovenija in tudi ljudje, tako na kulturnem kot na vseh drugih nivojih, izgubljamo našo nit bivanja in poleg tega tudi nek skupen interes, ki nas bo peljal naprej. Jaz mislim, da tukaj vlada, recimo, ali pa vodenje države, ki bi bil nek nacionalni interes, da bi predstavljal voljo vseh ljudi. To bi bila ta vlada, ki bi potem lahko pripeljala do teh sprememb, o katerih so prej razpravljavci razpravljali. Ampak, dokler bomo preveč politično vpeti in razklani, Slovenci, 2 milijona nas je, razklani, med leve, desne, oranžne, črne, ne vem katere. Ne, mi moramo najprej določiti, kaj je naš nacionalni interes. Tako kot prej razpravljavci pred mano povedal, ali je to kapitalizem, demokratični socializem, ali kaj se sploh hočemo. Jaz mislim, da v tem trenutku še sami ne vemo, kaj bi. Zato so taka zborovanja in mitingi zelo dobrodošli prav iz teh vidikov, da ljudje spoznamo, kam hočemo iti. Hočemo dejansko privatizacijo vseh naših podjetij. Hočemo kaj drugega. Dajmo se zmeniti in potem narediti tako vlado, ki bo upoštevala mnenja vseh nas, ki živimo na tej zemlji. Tako kot je rekel prej župan, jaz se tu strinjam. Nismo tukaj zato, da vse prodamo. Dajmo poskušati rešiti, kar se da, kar nam je še ostalo v teh 20 letih pogroma, predvsem gospodarstva in takojskega prevzemanja naših paradnih konjev. Mislim, da tega ne smemo več dovoliti, zato je čas, da stopimo skupaj, da naredimo to, kar ljudje pričakujejo od nas.
in to je, da ima sleherni prebivalec te države možnost, da preživi, ne da životari. Jaz bi samo toliko rekel, zahvaljujem se vam za udeležbo, bi rekel, hvala za povabilo in seveda mislim, da je to dobro došlo v naši družbi in da vam želim še naprej uspešno delo. Hvala. Dobar večer, spoštovane dame in gospodje, spoštovani gospod župan. Jaz sem Ivan Vogrin, poslanec Državnega zbora. Jaz menim seveda, da največ škode naredijo tisti, ki delajo narobe. Največ škode naredijo tisti, ki nič ne naredijo, pa to gledajo. Tako kot je bilo povedano, 86 poslancev je glasovalo za spremembo referendumskega dela ustave. Jaz sem glasoval proti. Glasoval sem proti iz večjih razlogov. Eden od razlogov je tudi ta, da mi v tem trenutku ne smemo spreminjati ustave. Namreč zakaj ne? Slovenija je v psihozi norosti. Politiki so pripeljali državo v bankrot in seveda ti isti politiki ne morejo ali ne moremo spreminjati ustave v tistem delu, ko ljudje odločajo. Potrebno bi bilo seveda spreminjati v drugem delu. Jaz sem predlagal seveda, da Slovenija spremeni ustavo v tistem delu, ker imamo preveč poslancev. Mi imamo 90 poslancev, primerljive države imajo bistveno manj poslancev. Seveda, tudi ta knjiga, ki jo je danes gospod tukaj predstavil, je dobra, kajti švicarska ustava je dejansko najboljša in očitno je veliko zdrave pameti v Sloveniji, samo do izraza ne pride. In gledajte, jaz se bojim, res bojim, da ne bo prišlo do nobene spremembe. Jaz sem leto dni v Državnem zboru. Ni mogoče, verjamte, ni mogoče pri zdajšnji ureditvi karkoli bistvenega spremeniti. Prej bil tukaj gospod Brvar. Državni svet smo hoteli ukiniti, tudi takšen kot je, potem mu nismo dali finančnih sredstev, smo s to zmuko izglasovali, ampak takšen kot je, nima nobene veze. To je govorjenje. To je debatni klub, kajte tudi, če da veto na zakon, veste, treba je tehnologijo sprejemano zakonodaje in določitev poznati. Če da veto na zakon, to nič ne pomeni. To je samo vračanje nazaj v proceduro, Državni zbor to še enkrat potrdi in jaz. Mi smo predlagali in Državni svet je nekajkrat predlagal, 10 let predlagal, spremembo ustave v tem delu, ki bi pa bila potrebno spremeniti, da seveda, ko da veto na zakon, se opravi tako na četrto branje zakona, to pomeni, da Državni svet predlaga spremembo zakona. Ne pa da samo Državni zbor spet potrdi. In seveda, to tehnologijo je treba poznati in ni volje politične, da bi se Slovenija karkoli spremenilo. In namesto, samo da zaključim, da bi se mi ukvarjali s tem, kaj bomo delali, da bomo imeli od česa živeti, se mi ukvarjamo s tem, kako se bomo politično nagačali, kako bomo spreminjali referendumsko zakonodajo, kako bomo temu ali onemu pravice omejili, kako bomo dvignili davke in tako dalje. To ni rešitev za pot iz krize. In jaz sem napisal eno knjigo, pa ne da bi reklamo delal za knjigo. To je dokaj dobra analiza dogajanja v Sloveniji. To so, zakaj je Slovenija bankrotirala. 6 temeljnih vzrokov za bankrot Slovenije, sem jo predstavil tudi v Državnem zboru. Nihče ni rekel, da ti razlogi ne držijo. Od uglednih profesorjev do, rekel, preprostih ljudi. Zdaj, kmalu bo išla druga knjiga, 7 nadaljnih vzrokov. To je analiza dogajanj. Jaz sem bil 2 mandata tudi župan, v Lenartu 1 mandat podžupan in poznam stvari, kako delujejo. Tako da, jaz mislim, veste, kaj me je moja kolegica, profesorca Slovenščine... Ne bi hotel biti nasramen. Tako je bom končal, zdaj bom nekaj končal. Je rekla, sem povedal, da grem sem na to srečanje. Je rekla, gospa stara 65 let, izkušena slavistka, je rekla, brez veze.
Zakaj? Je rekla, jaz gledam in kaj manjka. Jaz vam to povem dobro namerno. Je rekla, preveč so razdeljene, vstajniška gibanja so preveč razdeljena in drugič, oni so samo proti, niso za. Vi si morate narediti, po moje, en jasen, konkreten program z 5 cilji in na teh 5 ciljih delati. Ne mi zameri, če sem bil malce direktno, ampak po moje treba tako narediti. Hvala lepa. Samo mestne, zavezništvo 6. maj združuje preko 40 vstajniških in civilno-družbenih skupin, tako da se združujemo, delamo na tem, vabljeni jutri ob 10. Sekundo, malce me je deprimiral ta zadnji nagovor. Mislim, če bi bilo res tako zelo vse brez smisla in da se ne da nič spremeniti, bojo pojeli motorke in tisto je najslabša možna rešitev problema. Jaz bi lepo pozdravil vse tukaj, predvsem odlične govorce. Dejansko danes je bilo tukaj predstavljeno veliko več vsebin, kot smo vajeni slišati na kjerkoli srečanju, v državnem zboru in na drugih uradnih, ker so ljudje plačani za to, da dajo rešitve. Ko govorimo o tem, da vstajniki ne ponujamo rešitev, to je floskula. Dejansko že na tem mestu in na vsakem drugem srečanju, ker se zberemo ljudje, ki dejansko hočemo spremembe, je bilo danih veliko rešitev, samo dejansko in mediji in uradna politika namerno te rešitve spregleda. Kaj je bil namen današnjega srečanja? Namen je bil predvsem to, da pokažemo, da se da skozi lokalno okolje narediti spremembo, da se zberemo, da si pogledamo v oči, da se umaknemo z Facebooka, kot je prej Peter lepo povedal, in da dobimo tisto minimalno zaupanje, da lahko začnemo delati skupne zadeve. Res je, vstajniško gibanje je razdeljeno normalno, zato ker nimamo skupnega mesta, kjer bi se srečevali. Nimamo agore, kot so imeli stari Grki v svojih mestnih državicah. In ravno te skupščine skozi lokalno dejavnost, skozi lokalno srečevanje nam lahko dajo to mesto. Država nam ga ne bo dala, to morate vedeti vse skupaj. Država bi naredila vse, da do tega sporazuma med skupinami, med posamezniki ne pride. Mediji bodo izpostavljali delitve, poslanci bodo govorili o tem, da se nič ne da narediti, čeprav imajo, vso moč v svojih rokah, za razliko od državljanov. In najbolj pesimističen govor, ki smo ga slišali, bil strani poslancev. To je v bistvu katastrofa za to bilo. Dobro, da smo iz starih cajtov, vemo, kako pojeta dve violini, ena iz ta pravega lesa, druga pa iz niti približno pravega. Ne strinjam se, da Slovenci ne znamo, kaj hoče. Ja, sem Uhrič, pardon, kulturno-politično društvo komunist. Slovenija, ni bila. Torej, vemo, kaj hočemo. Zagotovo samo mnogi se ne upajo na glas pomisliti, kaj šele povedati, kaj šele se postaviti, pa reči, ne dam se plačati. Zato, ker živi vse več ljudi v strahu, kako bojo preživeli sebe in svoje otroke. Da se vrnem na lastnino, o kateri je govorila gospa Veselova Vršica. Lastnina je v kapitalizmu, v taki državi, ki ga še bolj poveličuje, kot je naša, absolutizirani princip vsega. In so našo lastnino nam jemljali, so nam že vzeli.
In če nimaš lastnine, znači nimaš denarja, nimaš tega, nimaš unega, boš sužen, dokler ti bojo dovolili delati za oguljeno kost. Zato bi prosil, da ko se bomo menili, delali naprej, da vemo, da če smo lastniki svojega, bomo lahko odločali, če nismo lastniki, če ne drugač bojo s kufrom denarja ali pa s pištolo dosegli, da bojo tisti, ki naj bi nas, upam po novem, zastopali, ne predstavljali, nas bojo spet izdali. Torej, srečo. Glede na to, da naj bi današnje srečanje zaokrožili okoli 9, malo časa še imamo. Še ne, kako pripada ta čas meni. No, jaz se moram vnaprej, tako, no še zato. Evo, da si vzame jaz 3 minute. Ne, res, jaz moram priznati, da nisem sodeloval prav nikoli s katerimkoli od vstajniških gibanj, vedno tako stoputju, ko rečejo na našem koncu. Slučajno sem letel zraven in v bistvu tudi danes. Prej se nisem hecal, ko sem rekel, da potem, ko sem poslušal uvodne ekspozeje, je bilo kar malce narodno, namreč spadam kategorijo lenuhov. Prej je bilo kar večkrat strani različnih rečeno, pa to so nam naredili, pa tretje, pa četrto. Pravzaprav mi je vedno bolj na momente slavo bilo, dosti smo se merili kar sami, to je s tisto potrošniško mentaliteto, oziroma tako, nismo prav dosti odrmjali, dokler ne je bilo komod in prej je bilo rečeno, da si moramo postaviti nacionalni cilj, smotar za naprej. V resnici nam je navadnim smrtnikom, verjetno pa ne samo Slovencem, nasploh na svetu najbolj važno, da smo kolikor toliko komod in v redu in da lahko preskrbimo otroke, pa v principu drugo ni. Verjetno je tudi pri meni osebno ta eden vzrokov, zakaj tako neaktivno in zakaj najbolj tudi ta dvorana manj polna, kot bi lahko bila, tako bom rekel. Sicer pa naj sklenem z vabilom jutri ob 10. tu, če sem prav razumel. Bomo samo povačili se predpaki, ki se Thank you.